Dober večer. Dobre tri tedne je že minilo od izbruha afere Lepa Nataša, ki naj bi na željo predsednika vlade Marjana Šarca na Sovi letos marca zaposlil direktor obveščevalne agencije Rajko Kozmelj. Naslednji že več dni ustraja, da dokumentacije v zvezi z zaposlitvijo ne bo predal KNOVS-u. Toda po naših virih naj bi se obroč okoli predsednika vlade Marjana Šarca, državnega sekretarja za nacionalno varnost Damirja Črnčeca in Kozmelja vse bolj ožil. Tudi po zaslugi novih šokantnih spoznanj, ki jih je danes v javnost lansiral Požar Report. Kot kaže, so Lepo Natašo na Sovi zaposlili celo brez varnostnega preverjanja. Sova pa ne bi imela celo pisno prijavo župana Škofljice Ivana Jordana, da ga je bivša zaposlena izsiljevala. No in da te ljudi očitno pozna tudi Šarec. Nocoj o novih spoznanjih v aferi Lepa Nataša z našim gostom, raziskovalnim novinarjem in urednikom Požar Reporta, Bojanom Požarjem. Najprej prispevek. Na dan prihajajo nove alarmantne informacije povezane s sporno zaposlitvijo Lepe Nataše na Sovi, ki tako predsednika vlade Marjana Šarca kot tudi direktorja Sove Rajka Kozmelja postavlja v skrajno neroden položaj. Danes je namreč spletni portal Požar Report razkril, da naj bi vodstvo Sove premijevo znamko zaposlil celo brez obveznega varnostnega preverjanja. Če ni bila narejena varnostna preverka in zdaj, kakor jaz vidim vse to, kar Bojan Požar napiše, očitno ima res dobre informacije, direktno iz Sove drži, potem je to hud problem in tveganje za nacionalno varnost. Ne? Zdaj, če bi bil jaz direktor Sove, bi jaz tako osebo ne samo, da je ne bi zaposlil, če bi pa že bila zaposlena brez moje vednosti, kar je nemogoče, ker je mogel direktor podpisati, ne? In verjetno je v vsej dokumentaciji videl, a je varnostna preverka tam ali ni, bi morala tudi ona oditi. Požar Report trdi, da naj bi na Sovi dokumentacijo pospešeno prirejali za nazaj, kar je tudi razlog, da Sova zahtevane dokumentacije ne želi izročiti komisiji za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb. Zdaj je ena informacija, ki vam jo lahko povem, to ni ta podatek. Ne? Ko smo bili nazadnje v nadzoru na Sovi, glede zaposlitev, sem vprašal, glede na to, da smo mi zadolženi za proračun, oziroma sem mu najprej vprašal, se strinjate, da smo zadolženi za nadzor nad proračunom Sove. Ne, odgovor direktorja je bil ja. No, potem sem pa jaz rekel, zdaj mi pa prosim, ne na to, da smo mi za to zadolženi, povejte, ali je bil iz proračuna Sove, ker drugače pač ne more biti, za to osebo NH plačan tečaj angleškega jezika. Odgovor je bil, za ta podatek pa vi niste pristojni. Pri tem naj bi direktor Rajko Kozmelj sicer naletel na določene težave znotraj Sove v smislu nekooperativnosti podrejenih. Na Sovi naj bi pred časom prejeli pisno prijavo župana občine Škofljica Ivana Jordana, kjer omenja ljudi iz podzemlja, ki naj bi ga izseljevali v imenu NH. Slednji naj bi Jordan posodil 10 000 evrov, ki pa jih nikoli v celoti ni vrnila. Po plačilu naj bi se skušala izogniti z grožnjami. Te ljudi naj bi poznal tudi predsednik vlade, piše Požar Report. Jordan je trenutno na Kitajskem, odkoder se očitno vsaj še teden dni ne namerava vrniti, so nam danes sporočili iz občine Škofljica. Prav tako molčijo vsi od prisotnih na septembrskem prepiru Jordana s predsednikom vlade v Ribnici, kjer naj bi Šarec ravno zaradi Lepe Nataše na Jordana vpil. Če je Lepa Nataša res izsiljevala župana občine Škofljica, se nikoli ne bi smela zaposliti na Sovi, predvidevam, in to bi Sova tudi ugotovila na podlagi te preverke. Mogoče je bila pa lihto referenca, da si zaposlila na Sovi. No, predsednik vlade se skuša razkriti v nepravilnosti pri zaposlitvi svoje prijateljice izogniti tako, da KNOVS napada z očitki o spolitiziranosti, zaradi česar ne bi nadzor na Sovi opravila inšpekcija za javni sektor. Obstaja pa resna bojazen, da lahko inšpektorat za javni sektor morebitne ugotovljene nepravilnosti pri zaposlitvi NH v imenu države tudi zamoči in zataji. A v tem primeru lahko ljudje iz Sove, ki zaposlitveno dokumentacijo imajo, te dokumente kadarkoli lansirajo v javnost, kar bi potem odneslo tudi Šarčevega ministra za javno upravo Rudija Medveda.
Rajko Kozmelj, ki je še pred dnevi javno nastopal v režimskih medijih, v tedniku Mladina pa obračunal tudi s poslancem SDS Žanom Mahničem in grozil z večjimi pristojnostmi, s katerimi bi lahko učinkovito nadzirali del politike, zdaj na naše vprašanja noče odgovarjati, dokler ne bo končana preiskava inšpektorata. A dejstvo je, da bo slej ko prej moral pojasniti, zakaj je zaposlil lepo Natašo, ki po naših informacijah ni izpolnjevala niti osnovnega pogoja, kot je znanje angleščine, zaradi česar so jo na Sovi sami poslali na tečaj. Zgovoren pa je tudi molk predsednika vlade, ki nam že teden dni ne želi odgovoriti na enostavno vprašanje, če je za naše kamere že dejal, da lepe Nataše že dolgo ni videl. Kje in kdaj sta se torej nazadnje srečala? Bojan Požar, dober večer. Je. Tri tedne torej že spremljamo to afero, ki ste jo prvi lansirali v javnost. Ali že imate informacije, ste se že obrnili na predsednika vlade, kdaj je torej nazadnje videl lepo Nataša oziroma lepo Natašo? Ja, vprašanje je dobil, postavili smo jih javno, postavili smo jih pisno, pa predsednik vlade na to še ni odgovoril. Zdaj čakamo pač, da poteče ti sok, ki je potreben, da se potem ta vprašanja vložijo znova preko informacijske pooblaščenke, ker pač druge možnosti ne vidimo, na ta vprašanja pač on ne odgovarja. Je pa to eno od ključnih vprašanj, ne? Eno od ključnih vprašanj v tej zadevi. Zdi se, da se mainstream mediji s tem ne ukvarjajo, zakaj torej Marjan Šarec ne pove, kdaj je to lepo Natašo na zadnji srečal in nekako se poraja nekaj vprašanj, zakaj se ne odzove niti na naše vprašanje. Ali to že avtomatsko po vaše pomeni po novinarskih izkušnjah, da je kriv in da ne ve, kako se odzvati? Načeloma je to tako, ja. Načeloma je to tako, s tem, da se pač to zavračanje tega ne, se ne dogaja, ne počne on osebno, ampak to počnejo za njega mediji. Ne. Ker zdaj prav nenavadno je, ne, da ta afera, ne, ki se sicer nazven bolj kaže kot nek spopad med KNOS-om, ne, parlamentarno komisijo za nadzor nad Sovo in Sovo, ne, kot nek pravni spopad, ne? V bistvu v tem času, ko je to skos na naslovnicah medijev, Šarec pride pred novinarje, ne? Recimo pred 3 ali 4 dnevi, je bil obkrožen tam z nekup nekimi novinarkami, Pop TV in tako dalje, da ga nihče od teh novinarjev tega ne vpraša. Mislim, to je res fascinantno. To je nekaj podobnega, lete, kot da bi v Ameriki, ko je izbruhnila afera Watergate, ali pa ko je izbruhnila afera Levinsky, da bi bil tam, ne vem, predsednik Nixon ali pa predsednik Bill Clinton in ga nihče od novinarjev ne bi vprašal, kdo je Monika, kdaj sem nazadnje videl Moniko, a ste vi naročili kdo v afero Watergate in tako dalje. To je nepredstavljivo, to se dogaja zdaj leta 2019 v Sloveniji. Ja, se pa nekako zdi, da vendarle poskuša Marjan Šarec tudi s pomočjo teh velikih medijev celotno zadevo preusmeriti ravno na to, kar ste vi rekli, na neke vrste političen spopad vlada, opozicija, namreč torej, da gre pri KNOS-u za izrazito politizacijo in da gre za obračun z Marjanom Šarcem, s tem se verjetno zdaj poskuša pozornost prenesti iz te Sove. To se tako začela, pa gledajte, če bi bilo vse v redu, če bi bilo vse v redu, bi KNOS, bi Sova predala dokumentacijo. To je nekaj neverjetnega, tu mama tudi ni prav, ne, ko se to sprašuje. Če je vse ok, zakaj ne predate dokumentacije? In celo hotel so predati dokumentacijo, rekli so, da bojo dali, pa je kasneje niso dali. Ne. Zdaj smo lahko prebrali v tistem stenogramu, delu stenograma, ki je bil objavljen nastop Janeza Janše pred KNOS-om, ne, ki je Janša povedal celo, da je direktor Sove Kozmelj rekel, da bo predal dokumentacijo, ampak da zdaj ne more, ker gre da sprejem na neko ambasado, potem je pa skazali, da na to ambasado ni šel. Ne. Tako da zapletli so se v en kup nekih laži, sami so pravzaprav krivi, ne, Šarec, ne, njegovi svetovalci, direktor Sove, da ta afera pravzaprav ni že razrešena, ne. Ne, zato, ker so se sami zapletli v neke laži, v neko skrivaštvo in tako dalje in zdaj se pač to odvija, kot se odvija. Ampak jaz bi sam to še rad povedal. No. Tukaj ni zgodba v tem, ali je Šarec bil, ne, ljubimec te lepe, ne lepe Nataše, dokdaj je bil, ali sta še in tako dalje. Tukaj je zgodba v tem, ali je Šarec zaradi nje, ne, zlorabil oblast svojo, ne, in naročil delno zaposlitev v Sovi, ne, s tem povzročil varnost na tveganja in vse te stvari, to je ključ zgodbe. Ne, to, kar skušajo zdaj nekateri mediji tukaj plasirati, ne, da se zdaj nekdo ukvarja s tem, ali ima ljubico ali nima ljubico, to je irrelevantno. Ne. Ja, pa se vam zdi, da ga je na nek način tukaj prilisičil njegov svetovalec, Damir Črnšec. Verjetno je Sova tista državna služba, kjer je najlažje nekoga potakniti, brez da bi to javnost izvedela, zaradi tajnosti podatkov. Mislim, da je bil. Jaz mislim, da se je pač predsednik vlade se v nekem momentu znašel pred nekim problemom,
za to Natašo. Ne? Zdaj, ta problem se kaže na različnih nivojih. Eno je ta odnos, ne? To ste že delno napovedali, z tem županom Jordanom. Eno je pač njen osebno odnos, ne? Na vse zadnje mislim, da so bila 12 let skupaj in tako dalje, Šavec in ta lepa. Ne? In verjetno je prišel spomladi v neko situacijo, ki je pač rekel, da je moja nekaj narediti s tem in moje najverjetneje, ne? Tako pač kaže vsa ta kronologija, vse te informacije, da mi Črnčec predlagal, da jo zaposlijo v Sovi, ker je Sova skrita organizacija, nihče ne bo vprašal in bo tam lepo pospravljal. Ne? Potem pa pač zgodba na nek način pač prišla ven. Ne? No, gospod Požar, zdi se, da informacije iz Sove kar curljajo. Ne? Kako ste vi razumeli to alternativno zgodbo, ki se je pojavila z zaposlitvijo Svakenje Ljudmile Novak? Odkot je zdaj prišla ta zgodba v to zgodbo o lepi Nataši? Ja, ta zgodba je prišla samo kot nek spin. Ne? S tem se, ta zgodba ima, bom rekel, povsem preprosto logiko. Ne? S to zgodbo se je na nek način poskušalo neutralizirati, ne? Mateja Tonina, predsednika KNOVS-a, ki je pokazal tukaj nekaj več energije, mogoče več, kot so pričakovali v kabinetu predsednika vlade, da zadevo razišče, ne? Se je malo postavil po robu in tako dalje, in so ga pač hoteli za to zgodbo neutralizirati. Ne? Zagotovo je ta zgodba prišla ven iz... Jaz trdim zdaj to, da je prišla ta zgodba ven iz kabineta predsednika vlade in kar je tukaj srhljivo je pa to, da so bili pripravljeni razkriti ime in priimek agentke samo zato, da bi odvrnili pozornost javnosti od te afere z lepo na. No, danes zgodaj popoldne ste na vašem spletnem blogu Požar Report objavili nove informacije v zvezi z zaposlitvijo lepe Nataše in sicer zdaj trdite, da ne bi bila po vaših virih zaposlena brez tako imenovane varnostne preverke, varnostnega preverjanja. Imate kakšne konkretne dokumente o tem, boste še kaj objavili in kako se to sploh lahko zgodi, da nekoga zaposlijo brez varnostnega preverjanja? Ja, to je mogoče. Zaposli se lahko tako, da... nekdo, ki ima močen vpliv, v tem konkretnem primeru predsednik vlade, naroči novemu direktorju Sove, sploh tistemu direktorju Sove, katerega je on imenoval, da jo zaposli. Druge možnosti pa zapravo tukaj ni. Ne? Ampak ta objava današnjega članka, ki ste ga že omenili, ne? Iz te objave je pa zapravo razvidno, da informacije resnično prihajajo ven iz Sove. Ne? Vseh teh informacij, ki jih tukaj pač jaz zdaj že nekaj časa objavljam, je nemogoče, da bi vedel nek župan iz Škofljice, nemogoče, da bi vedel kdo iz KNOVS-a, nemogoče, da je kdo tretji, ampak te informacije prihajajo iz Sove. No, na Twitterju se nekaj še šla, da boste objavili neke dodatne dokumente jutri, kaj boste objavili? Ja, jaz bom jutri dokazal naslednje in sicer, da ni bilo, da je bila lepa N zaposlena brez varnostne preverke in da v tej zvezi nekdo na Sovi pač laže. Ali je to zdaj direktor Kozmelj, ali so to njegovi podrejeni, to se bodo mogli med sabo zmeniti. To lahko relativno hitro lahko ugotovi KNOVS ali pa kakšna parlamentarna komisija, ki bi te stvari preiskovala. Jaz kot novinar teh resursov nimam, bom pa dokazal, da je bila dejansko zaposlena brez preverjena, ne? Ampak to bi tako ali tako bo mogel ugotoviti ta inšpektorica ali inšpekcija za javni sektor, ki te stvari zdaj pregleduje. No, v javnosti ni čisto enotnega mnenja, katero delovno pozicijo pravzaprav ta lepa Nataša sploh zaseda in ali je za to pozicijo tudi potrebno varnostne preverjanje. Ja, koliko jaz pač vem, no, jaz nisem zdaj, bom rekel, vodja pravne službe na Sovi, ne, ampak koliko jaz vem, je za vsak vstop na delovno mesto znotraj agencije potrebno neka stopnja varnostnega preverjanja. Ampak pri njej, To bo dokazano z jutrišnjo objavo, ni bilo najena niti najmanjša možna stopnja preverjena. No, zdaj se vsi sprašujemo, ne? Marjan Šarec je tudi v tem svojem zapisu na Facebooku prejšnji teden, ko je napadel najprej kolega Skamnika Mateja Tonina, posredno seveda tudi Janeza Janšo, nekako napovedal torej, da bo ta nadzor na Sovi preverjal inšpektorat za javni sektor. Se pravi torej, to mesto ministra zaseda lahko rečemo človek iz njegove stranke, kar na nek način pomeni, Marjan Šarec bo preveril Marjana Šarca. Pa lahko to pomeni, da bi sektor ugotovljene nepravilnosti zamolčal. Se to lahko zgodi? To lahko pomeni, zato je tudi jaz zdaj vnaprej sproti objavljam. Jaz sem zdaj že objavil 3 formalne nepravilnosti, ki so se po mojih informacijah zgodile pri tej zaposlitvi in tako je potem, ko bo pač inšpektor za javni sektor dal ven neko svojo poročilo, ki ga bo verjetno dal tudi v javnost, ne vem, bo se soočil z temi stvarmi, ki jih zdaj jaz pač objavljam in na nek način bomo mogli priti do konca te zgodbi. Ne? Ampak hočem reči to, da je pa Šarec
se mi zdi pa, da ga ta zgodba ga pelje v neko paniko. Ne? Tudi ta zapis na Facebooku, ne, ki ste ga omenili, je odraz neke panike. Ne? On je tukaj popolnoma zamešal stvari. Ne? Zdaj, ali se mi zdi, da je skoraj, da ne moreš ne namerno zamešati. To moraš namerno zamešati, ker so tako različne stvari. Eno je nek inšpekcijski pregled, ali je bila neka formalna zaposlitev, vedo ne. Drugo pa je parlamentarni nadzor nad obveščevalno službo. Ne? Ker če tega nadzora ni, potem je to tihi državni udar. Ne? To nima veze z dobeno inšpekcijo, z dobeno zaposlitvijo. Ja, lahko pa se vprašamo, koliko manevrskega prostora Marjan Šarec še ima. Veva, da je imel predvsem medijske podpore, ko je izbruhnila afera Kralj, o kateri ste tudi vi prvi poročali, sicer se je potem ta sekretar stranke poslovil po določenem času, tudi po naših pritiskih, ampak Marjanu Šarcu se ni zgodilo nič, nihče več ni preveril, ali je morda Marjan Šarec vplival, da je Kralj klical na uradni list in poskušal tam seveda vplivati na zaposlitev gospoda Šoltesa. Ali se lahko tukaj zgodi po vaše, da bi še enkrat ta inšpektorat nekako ugotovil neke manjše nepravilnosti, ki jih bo potrebno odpraviti in da gre zadeva spet nekako pod preprogo? Koliko tega manevrskega prostora Šarec še ima? Ja, zdaj, to je, ni to toliko odvisno, bom rekel, od nas, od novinarjev, ne, slovenska pač, situacija je pač taka, da je predsednik vlade relativno močna funkcija in je pravzaprav težko zamenjati predsednika vlade, če on tega ne noče, ne, lahko ga pač zamenja, ne vem, milijon ljudi, če gre na ulice, pa še to je vprašanje, ne. In zdaj, je veliko je odvisno pač od nekih političnih razmer znotraj koalicije, ne, to, kar zdaj vidimo, se pravzaprav dogaja dvoje. Po eni strani je ta, je ta zgodba zdaj povzročila nek začetek padca, ne, oziroma že padec rejtinga vlade in tudi rejtinga Marjana Šarca. In to se bo zdaj nadaljevalo. Ne. In to povzroča neko vznemirjenje. Šarec je nervozen in tudi koalicijski partneri so vznemirjeni. In ko se zdaj videli, recimo, znotraj koalicije, on pri tej zgodbi nima več dobene podpore. Ne, videli smo zdaj, recimo, izjavo Matjaža Hana, ne, ki se cinično izraža v direktorju Sove, češ, vidimo ga sam na televiziji, zdaj ga bomo pa videli še na jumbo plakati in tako dalje. Ne. In to je to, kar dela Šarca nervoznega. To poročanje o tej aferi se ne neha, vedno prihajajo neke nove zgodbe ven. Ne. To je ena stvar, potem pada moretik na anketah javnega mnenja in koalicijski partneri so se od tega distancirali. Ja, mora pa vendar biti iskrena, nam se še niso spravili, tako kot so se recimo v zadnjem času na Mira Cerarja ali pa na Zorana Jankovića. Ali čakajo pravi trenutek, ja, da bodo šli na volitve? Kako vi to vidite? Ne, niso se spravili. Ne, gledajte, koalicijski partneri, tam je že to nekako čutiti. Niso se pa spravili še nanga novinarji večinskih medijev. Ne? Novinarji večinskih medijev se bodo pa nanga spravili takrat, ko bo postavljena, ko bo prišel na sceno rezervni igralec. Oziroma, ni sploh nujno, da bo prišel, ampak se bo že vedel, kdo je. In takrat bo pač Šarca treba dokončno uničiti in ga pač pripeljati tam na neki 4, 5 ali 6%. Jaz recimo zdaj mislim, moja ocena je taka, no, zdaj smo oktobra 2019, volitve bodo čez 2 ali 3 leta, mislim, da se bo Šarec boril za stop v parlament in da bo na čelu neke levice, ne, se pojavilo neko drugo ime. No, to je zelo zanimivo razmišljanje. Midva bova najin pogovor še nadaljevala po oglasih. Torej, slišimo se čez nekaj minut. Ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni v temi dneva. Še vedno je moj gost, raziskovalni novinar, urednik Požar reporta Bojan Požar. Zdaj greva malce v tisto, kar se je dogajalo septembra meseca v Ribnici. V tem ste vi veliko pisali. Redko kdo vas je povzemal, z izjemo Nove 24 TV, pa še nekaj drugih medijev. Tam naj bi prišlo do glasnega obračuna, verbalnega spopada med gospodom Jordanom, županom občine Škofljica in predsednikom vlade Marjanom Šarcem. Koliko ljudi je bilo tam okrog in kdo bi recimo lahko avtentično potrdil, da sta se tam res spopadla in da je Šarec nadiral gospoda Jordana? Ste našli kakšen vir, ki bi lahko to zgodbo še potrdil? Ja, vedete, potrdijo meni, ne? Predno jaz objavim, ampak javno pa mislim, da v tem trenutku, ne, je še vprašanje, ali bo kdo potrdil, ne, v tem trenutku, ne. Bili so pa tam, bil je tam zraven del ekipe, ki je Šarca spremljal v Ribnici, bil je seveda ta del ekipe, ki ga varuje, ne, ti policijski varnostniki. Bil je tudi Črnčec. Po mojih informacijah je bil Črnčec, ne. In kar je zanimivo, je pa to, ne, pogledajte, ko sem jaz objavil to zgodbo iz Ribnice, je nihče ni demantiral. Nihče je ni demantiral, ne, kar pomeni, da je pač točno. Ampak tudi jaz, predno sem jaz objavil ta članek, sem jaz poslal vprašanja Šarcu, ki jih ni zanikal, ni demantiral že, pa je to objavil članka. Ne? Potem pa, da je pa se ta sestanek res zgodil in da je tam res prišlo do prepira, vam pa tudi povejo, so no, dokaz temu so zapisi v nekaterih drugih medijih, ne, ki so kako hoteli kontrirati mojemu članku, so priznali ta sestanek, ampak so ga nekoliko drugače opisali. Ne? Te informacije recimo je objavil Igor Kršina v reporterju in
koliko vidim, ne, je te informacije dobil direktno iz kabineta predsednika vlade. Ne. Skratka, sestanek je bil, vprašanje ni sporno, da je bil papir glasen, ker so ga slišali tudi izven, ne, izven tistega prostora. Ampak Šarec je to zanikal, tudi za nas. Kaj pa? Da ni nadiral Jordana. Ja, zdaj to, gledajte, to je pa zdaj vprašanje, zdaj kaj, Šarec je bolj temperamenten človek, mogoče kot midva, oziroma na drugačen način izraža ta svoj temperament in on bistveno prej zaupije, jaz sicer vas ne poznam, jaz ne upijem, ampak prej zaupije kot jaz, ne, in zdaj mogoče neko navadno upitje, za njega sploh ni več upitje, ne, ne, ampak dejstvo je, da so to ljudje izven tistega prostora tudi slišali. In Jordan je bil po tistem sestanku vidno prestrašen. Zdaj, zakaj je bil vidno prestrašen, o tem pa jaz pišem danes v članku. Ja, in celotna slovenska javnost se tudi sprašuje, kje je Jordan. Zdaj vemo, da je na Kitajskem, pa Jordan, da se še vsaj en teden ne bo vrnil. Zakaj moči, zakaj je pobegnil? Zdaj, pobegnil je, sicer težka beseda, dajmo pod narekovaj, ampak dejstvo je, da ga ni. Ne? Lahko bi bil tukaj, ga ni. Ampak po mojih informacijah se Jordan vrača 1. septembra in kar se mene tiče, jaz računam, da bo povedal nekaj besed o tem in se je, ko prej bo to prisiljen povedati. Moram pa samo to še reči, no? Že pred objavo članka sem jaz uradno komuniciral z občino Škofljica. In z občino Škofljica nisem dobil nobenega odgovora. Ko sem komuniciral recimo z občino Kamnik, kar zadeva lepo N, sem dobil vse korektne odgovore. Občina Škofljica je pa molčala, ne, kar pomeni, da se tam dejansko neki resnično kuha. In možda je videl, potem, ko se Jordan, župan, jaz leko prej mora priti nazaj na delovno mesto, ker izvoljen je bil komaj pred enim letom, ne, ima še 3 leta mandata, bo mogel nekaj povedati. Ja, tudi naša televizijska ekipa je danes poklicala na občino Škofljica, kjer nas je tudi občinski direktor grobo zavrnil, da dodatnih informacij v javnosti ne bo pojasnjeval in da pač moramo počakati, da se Jordan vrne z Kitajske. Vi pišete... Ja, kako nekaj vprašam, ja, kako mislite, da se grobo zavrnil? Občinski direktor je dejal torej, da novih stvari v zvezi s Jordanom ne bo več komentiral, ker da so ga na nek način v Mladini prilisičili in da so okoli obrnili njegove besede. Ampak, gospod Požar, vi danes pišete v tem vašem prispevku tudi o tem izsiljevanju, ki ne bi ga bil župan občine Škofljica deležen strani te lepe Nataše. Šlo naj bi, če sem prav razumel, za nekih 10 000 evrov. Zdaj, v kakšnem odnosu sta bila lepa Nataša in Jordan? Očitno zapletenem odnosu, ne? Ampak imam nekako čutek, ne? Reči, se malo pošali, pa malo je pa tudi res, ne? Da bo počas treba ta termin lepa Nataša spremeniti v fatalna Nataša. Ne? Ker očitno je gospa, vse kot že gospa, no? Fatalna za celo vrsto moških. Ne? Tudi zdaj sove prihajajo različne govorice, kam že seže ta njen vpliv. Ne? Ampak očitno sta imela nek zapleten odnos. Ne? In po teh mojih informacijah, ki sem jih danes tudi objavil, se je ona od njega sposodila 10 000 evrov, ki jih potem ni vrnila, del je vrnila, ostali del je pa namesto, da bi mu vrnila dolg, so prišli k njemu neki njeni prijatelji iz podzemlja, jaz, ne, in ga začeli izsiljevati, ne. Mu tudi povedali, da ga Nataša večkrat posnela, ne, in so ga začeli s tem izsiljevati. Zdaj, kaj ga je posnela, to mu pa verjetno dočel. No, kdo so ti ljudje, ki ne bi prišli iz podzemlja, so to pravite, Marjan Šarec ne bi jih poznal, so to kakšni njegovi varnostniki, kdo je to? Ne, podzemlje, jaz si ne upam si zdaj trditi, da so to varnostniki, ki so zaposleni na policiji, na uradu za varovanje oseb in tako dalje. Ampak morate nekaj vedeti, ne, da Jordan in Šarec sta bila dolgoletna prijatelja. Ne? In Šarec je bil dolgoletni, kakor pač rečemo, prijatelj, ne, prijateljca, mu pravi na Pop TV, z tole lepo N. In oni so se pravzaprav družili. Ne, in zdaj, v teh letih nastavila neka takšna razmerja, takrat se še nikomu ni sanjalo, da bo ona zaposlena na Sovi, pa da bo Šarec zdaj postal predsednik vlade. Ne. Vse te stvari šele zdaj prihajajo na dan. In očitno so imeli nek zapleten odnos, ne, in iz tega razloga je verjetno Šarec tudi poznal njene prijatelje, ki nekako sodijo v to podzemlje. Kje je zdaj pa vaše nekako na vidiku razplet? In to je, se mi zdi, ta glavni problem, ne, za Sovo. Ne. Imamo nekega predsednika vlade, ki je očitno zlorabil svoj položaj, da je spravil tja neko svojo prijateljico. Ne. Ona je upletena v neke take, bom rekel, posojilno izsiljevalske posle z županom Škofljice, Bokešeskom. In gledajte, to so takšne tarče za tuje obveščevalne službe. Veste, koliko ona ve o predsedniku vlade, to, kot mi da nikoli v življenju ne bo vedela, pa čutiš pa še 100 let novinarja. Ne? Ne? In prav nenavadno je, no, da takšno gospodično zaposlijo na Sovi. Ker če sem jaz v njej v 2-3 dnevih zvedel vse, kako se je prej pisala, da ima 2 otroka, da ena hčerka se odločila, da bo živela pri bivšem možu in tako dalje. Vse te stvari sem zvedel, Sova pa tega ni uspela zvedeti. Ker če bi Sova to zvedela, ne,
potem je ne bi mogli zaposliti. Ampak ker so Sovi to vedeli, so jo kljub pritisku Marjana Šarca zaposlili. Se pravi, lahko rečeva, torej, če bi Lepa Nataša opravila varnostno preverjanje na Sovi, bi ti agenti izvedeli, da je tukaj šlo za izsiljevanje. Ja, in se nikoli tam ne bi mogli zaposliti, oziroma zaposli se lahko samo v primeru, če tako naroči predsednik vlade. Zdaj, gospod Požar, kje je po vašem vidiku razplet te zgodbe? Je v tem, da nekako Marjan Šarec javnosti pove, kdaj je na zadnje video Lepo Natašo in potem ugotovimo, kdaj je to bilo in v katerem trenutku je on vedel, da bo ta ženska tam zaposlena. Če bo on zdaj recimo priznal, povedal, kdaj jo je videl, bo pa verjetno nastal nek spor v tem, ali to pomeni, da je dolgo časa nazaj, ali to pomeni, da je kratko časa nazaj. Pa bo verjetno ne vem, kakšen Igor Kršina je trdil, da je recimo februar že dolgo časa nazaj, ne, in tako dalje. Mi bomo pa rekli, da to ni tako dolgo časa. Ne. Ampak jaz mislim, da bo razplet zgodbe, relativno hiter razplet zgodbe bo takšen, da Nataša, Lepa Nataša ne bo mogla ostati več zaposlena v Sovi, to mislim, da je že direktor Kosmel povedal, in da se bo zdaj, po mojem, bo že jutro, ko bom objavil te stvari, bo že zelo tesno za petami direktorja Sove Kosmelju in jaz mislim, da se bo on mogel posloviti. No, on je v tem trenutku, ne, poleg Šarca in poleg Damira Črnca, so v bistvu tisti, ki se ga ta kabinet predsednika vlade tudi najlažje znebi. Ja, tudi direktor Sove, Rajko Kosmel, se je zavil v molk, zdaj noče ničesar do nadaljnega komentirati. Ja, se jaz mislim, da tudi prvič zdaj nima več kaj zapovedati in drugič toliko krat se je že zapletel. Se pogledajte njegove izjave. Se je povedal javno, da dela Sovo, gradi Sovo za to, da bo nevarna delo slovenske politike. Se to ne može biti, bom rekel, čist pa seb, da nekaj takega izjaviš. Ne? Pa še pogledajte nekatere druge stvari, kako se je zapletel. Najprej je potrdil, da je bila zaposlena brez pač kar tako. Ne? Potem je Sova sporočila, da direktor ni rekel to, kar je rekel, oziroma ni tako mislil in tako dalje. Tako da za njega mogoče res bolj, da se umakne z javnosti. Ja. Pa vendarle, za konec obstaja pa še ena opcija, da Rajko Kosmel prevzame krivdo nase in da mu uredijo neko dobro plačeno službo v tujini. To je ena izmed opcij. Ne vem, če bo vzel aktivno krivdo nase. Jaz mislim, da bo z odhodom, njegovim odhodom bo rečeno, ne, kot da je prevzel krivdo nase. In mislim, da bo dobil neko zamenjavo. Ja. Bo šel delati v tujini. Najverjetneje v tujino. Ja. Poglejte, kako je bilo direktor policije pod Katarino Kesar šel v Sarajevo in tako dalje. Tudi Damir Črnc se šel pred časom v Črno goro in tako dalje. Vse te stvari se lahko hitro odpletejo. Gospod Bojan Požar, najlepša hvala za obisk v našem studiju in seveda uspešno raziskovalno delo še naprej. Hvala za povabilo. Tako spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, vam pa seveda hvala za pozornost. To je bila tema dneva. Vidimo in slišimo se ponovno prihodnji teden. Lep preostanek večera, lahko noč.